Na velikem slapniku, ki je bilo tam okrog 1. maja, ne? En teden gor dol, recimo, ne? Da tega ne bomo molila, pa pridala, ja, in bomo lahko prišla pa na to ritmo. Torej, mesec po veliki noč. Ja, da, ne. Vse moje goste, cenjene goste, obveščam, da bomo v petek lokal zaprla in bo čez 2 meseca ponovno odprem sveži preobleki.